prav, ko se pogovarjava o razkošni preprostosti, ki si omenil, ne, jaz prav opazim duhovno velikost človeka. Recimo, če bi uporabil ezoterični jezik, aura, ki je od človeka. Ne, in vidim, da eni ljudje imajo tako svojo auro, tak svoj duhovni žar, kako bi temu rekel, da enostavno rabijo velik prostor. In jaz takega človeka, za njega je razkošna preprostost toliko velik prostor, da ga res glih prav zapolni. No, ne večji, pa ne manjši. Ne? Ker če je premajhen, se bo čutil utesnjenega. Če je prevelik, bo pa še vseeno preveč zanj. Ne? In sem bil s parimi bogatimi ljudmi v njihovih prostorih, ki so bile graščine. Ampak tista graščina je njemu pasala, tako kot če rečeš, ti čevlj paše, ali pa da ti obleka paše. Tako je njim tista stavba pasala. In sem si rekel, wow, to je njihova razkošna preprostost. Ne? Sliši se čudno, da jaz to rečem, ki živim ful preprosto, ampak potem je tam bila ona polica s knjigami, ki je bila tudi javno dostopna, ne? Ampak oni so jo nosili, ker oni imajo moč, oni imajo tega duha, ki nosi ta javni prostor, delno javni prostor. Ne? In potem sem razumel, čakaj malo, aristokracija je na nek način to opravljala v preteklosti, ne? Ampak aristokracija je bila včasih preveč samo zase, si pa imel tudi aristokrate, ki so držali javni prostor, ki so ustvarili knjižnico, ki so ustvarili javni trg, ki so vse razumeš, če govorim kot arhitekt. Ne? In si rečem, ti rabiš te ljudi v prostoru, ki imajo veliko auro, da rabijo to veliko obleko, v smislu arhitekture, da na njih lepo stoji. Ne? Meni se zdi, da je danes problem, da smo ljudje premajhni, kot reče Duško Radović. Ne? Danes je veliko ljudi, ki živijo v majhnih stanovanjih, bedna življenja, in ko jih priseliš v velika stanovanja, živijo ista bedna življenja, samo v teh velikih stanovanjih. Ne? Tako da ti rabiš te velike ljudi, da se znajo nositi velika stanovanja, pa velike bajte in velika poslopja, tudi velike arhitekturne projekte. Ne? Se verjetno ti, ki to spremljaš, veš, da doživiš kako veliko arhitekturo, pa tako res impozantno. Ne? In prav vidiš, da je osnoval nekdo, ki zna brati prostor na takih dimenzijah, ne? In zna to integrirati na pravi način. Doživiš pa včasih kako stvar, ki vidiš, da ni... Je tudi velika, majhna... Recimo majhen duh, ki se ima v petelini, je naredil neko veliko reč. Če sem mogoče, ne bi žalil nobenega arhitekta, ampak včasih imam tak občutek. No? Je, točno tako, ampak to si po moje zelo, zelo dobro povedal. Ta razkošna preprostost ni absoluten pojem, da zdaj mora pa nekdo biti ali v kontejnerju, ali v hiški 100 kvadratov, ali v hiški 250 kvadratov, ampak je en tak, ne vem, kako bi temu rekel, tako, kaj si ti pojem, zdaj ti si te za auro človeka. Zdaj, ne vem, je to aura, lahko bi tudi na skupnost. Ker jaz bi rekel, da imaš ti veliko auro, po tej logiki bi ti rabil velik prostor. Pa očitno ga ne rabiš. Ja, jaz imam, v tem smislu imam majhno auro, v smislu teh potreb imam majhno auro. Ne? V nekih drugih, in meni ta majhen prostor nudi, kot mah sem rekel, mah na skali raste. In meni to bolj pomaga, kot če bi mi ti zdaj dal na neko plodno prst, pa pričakuješ, da mi je zrastel neko sekvojo. Ne? Ampak ta moj mah se bo pa razrastel povsod. Ne? Ker si pa all over the place. Ja, recimo tako. Dobesedno po svetu. Tako, dobesedno po svetu sem povsod, ampak sem v tej dvodimenzionalnosti maha, ki je povsod, pa ga nikjer ni, ne, če tako rečem. Da moja aura na ta način diha, na primer, ne? In ne rabim imeti te, kako bi rekel, ta, recimo katedrala, ne, en tak impozanten objekt, ki ima tudi vertikalni element, ki je zelo neizogibna stvar pri katedrali. Jaz tega ne rabim, ne? Jaz sem bolj ta dvodimenzionalen, plazeči se element, ki je povsod, pa ga nikjer ni. In na ta način se moja razkošna preprostost izraza. In se mi zdi, da na ravni, jaz to zagovarjam v bistvu pri razkošni preprostosti, posamična preprostost, skupno razkošje. Ker potem ti dobiš katedralo, ki je skupni prostor. Ne? Imeli smo parkrat toliko zanimive modele pri nas na tem sončnem igrišču. Je prišel en tip, ki je rekel, jaz sem zelo veren, cerkev je moj dom. Vsaka vrata, vsake cerkve mora biti odprta. Igral je klarinet in je rekel, ta cerkvena akustika je božji dar
in ta cerkev mora sprejeti mojo glasbo. Ne. In je šel težiti tam, da sem mu vrata odprl, da je šel v cerkev klarinet igrati. Ja, da je preizkusil to akustiko, da je podaril Bogu to glasbo, ne, ker on je pač veren in ceni ta prostor in tudi spat bi moral, cerkev bi mu morala dopustiti, da on spi, tam je rekel. Ne. Zato, ker je to božji prostor, to je javni prostor. Na ta način je on doživljal ta pojem skupnega dobrega. Ne. Pravi, on bo živel zelo preprosto, ne bo zasedel cerkve, on ne bo skrunil ničesar, ker tako spoštuje ta plac, ampak če je v stiski, je to zavetišče. Ne. Tako je on o tem razmišljal. Ne. In marsikje na svetu je tako, ne. Da je cerkev skupni prostor in tudi zavetišče. Če se zgodi vojna, se bodo šli zateči v cerkev. Rwanda, ne, se veš, ne. Ja. Takrat je doskrat se kaj takega zgodilo. Ne. In to je meni tak zanimiv pogled, ne. Gradimo razkošne skupne prostore, naredimo lep stadion, Plečnik ali katerikoli, ne, Stožice, ampak to ni neka pumpa za denar, ne, ampak je to nek prostor, ki služi javnim potrebam, ne, ki je tudi za treninge, ki to otroci lahko pridejo tja. Glavno, razumeš, danes so te meje med javnim, med tržnim, tako je nekako, ne vem. No, ampak jaz mislim, da te borbe za ta javni prostor je kar velik. In tudi je neka tendenca in v urbanizmu in vsem, in vse tle outsiderjevci zelo veliko o tem tudi pišejo, ker Matevž se zelo matra in spremljam in opazim to zelo močno, je fajn. Ona dva sta res angažirana v tem, da bi tega še več hodili. Meni je fajn, ko ona dva kaj opazita, pa mi tudi napišeta, če bi lahko objavili, kar sem jaz neko svoje razmišljanje o prostoru napisal. Jaz kot laik, ker nisem strokovnjak na tem področju, ampak vseeno sem dovolj radoveden o njem, da berem nekaj malega v tem prostoru, pa poslušam, spremljam ljudi, veliko jezikov govorim, potem skozi to lahko ujamem neke pogovore, ki jih mogoče kdo drug ne bi, ne, ki se dva Španca ali pa dva Italijana ali pa dva Nemca pogovarjata, ne, in potem jaz sem tam zraven in vidim, kaj ona dva rečeta o Ljubljani ali pa kaj rečeta o Postojni ali pa kaj rečeta o nečem. Ne. In potem to prestrežem in lahko to prenesem v neko svoje razmišljanje o tem, kar mogoče mi ne bi niti videli, ne bi začutili, ker je neka postranska stvar, ampak je ključna, ne? Ker mi moramo, veš, ko so včasih kralji hodili med ljudstvom preoblečeni, da so slišali, kaj si mislijo o njih. Ne? Ko se mi zdi, da naš prostor bi moral slišati, kaj si drugi mislijo o njem, ne? Da lahko ta feedback integriramo. Ne, te turistične reke turistov, ki tečejo, to je doskrat negativen feedback od takih raznih ljudi, ki prihajajo iz obrobja, ne? Da je preveč tega v naših prostorih. Kako, kaj je preveč? Reke turistov, ki jih pumpamo skozi mesta, ki potem spremenijo značaj. Vse o tem ste se že pogovarjali tudi na tem tvojem podcastu. Ne? Je to pretirano. Ne? In zdaj pa, če to omejuješ za finančno mejo, potem pa dobiš one bogataše, ki pa spet spremenijo popotnike v njimi. Ne? Ja, je pa čist druga spet. Je spet drug značaj. Ne? Zdaj, kako... Jaz se nikoli ne smatram za turista. Ne? Jaz sem popotnik. Ne? Jaz kot popotnik prihajam skozi prostore drugače. Ne? Ampak potem nisem dobrodošel, ker hočem turistično takso, ki je šla z 1 evra na 2 evra na 5 evrov, ne vem, kam bo še šla ta turistična taksa. In si rečem, čemu to potem služi, ne? Da bodo delali bolj luksuzne prostore za bolj luksuzne ljudi in potem jaz kot popotnik, kot pojav, zginem. Popotnik pa je ful pomembna stvar, ne? Ker popotnik je tisti navzkrižnik, ne? Tisti, ki sreča, ki oplaja prostore med sabo, ne? Ker prenese nekaj iz Barcelone v Lizbono, pa iz Lizbone v neko malo vas na obrobju Portugalske, potem z te vasice to prenese nekam v Španijo, pa potem v Francijo v neko vasico, kjer nihče se ne ustavi drugače, pa se ta človek ustavi, pa se zaklepeta s policisti, zato ker so glih policisti pri roki in iz njih nekaj spozna, ne? Razumeš, ne? Ta popotnik je drugačen pojav kot turist, ne? In to je ta pretočnost popotnikov, ki jih jaz veliko srečujem, se duši, ne? S temi zamaški v mestnih jedrih, pa specializacijo na profit, pa... Ampak jaz mislim, da to je večen krog, to je tako kot z gentrifikacijo. Ti imaš slam, pa nekaj narediš, da ga boš v redu, pa se potle vidi, se tle pa nekaj bo, pa pridejo neprej umetniki, pa je to že umetniška četrt, pa pridejo potle bogati, ki bi teh umetnikov kupovali, pa to rata drago, pa si ne morejo umetniki več privoščiti, pa ti grejo in to rata neka četrt in se krog nekje drugje ponovi.
Si ujel zgodbo od Casagrandeja, tega Finca, ki je gradil na Tajskem, nad Tajlandu? Ne. Casagrande se piše. To kot pičen tip. Prišel tja, naredili so celo uporniška arhitektura, ker je mesto želelo en hribček, so ga želeli uničiti. In on je prišel zraven kot arhitekt in je pomagal lokalni skupnosti, da so se zborili, da so to ohranili. In so lokalne vezi, ki so še bile žive, so jih ful povezali. Vse tiste cestice pa mostove, ki jih je mestna uprava že sesula, so jih oni na novo postavili in iz tega naredili tako ponos mesta zdaj. Zato, ker je to ena avtentična stvar, ki je preživela in ta avtentična stvar, ki zdaj živi, je mesto posvojilo kot, to pa zdaj, gledajte, kako lep primer, to pa morate iti pogledati. Ampak zdaj, kako je to vplivalo na okolico? Zdaj so verjetno stanovanja blizu tega dražja ali pa se samo za Airbnb dajo? Ne bom na dolgo razlagal, ker ne znam tako lepo opisati. No, se si bom pogledal, ampak vse. Marko Casagrande mu je ime, Marko Casagrande. Se takoj zaštekala z njim, ker je tako upornik, pa Finci so meni super, ker imajo tako primarno energijo. Finci so top. Tako. In v glavnem on Finc, Marko Casagrande in tak lep projekt, da se ti zmeša slam, bi človek rekel, ampak iz tega slama ti lahko potegneš nekaj najboljšega. In mesto, da ga prestrukturiraš, ti lahko iz njega, jaz sem tudi predvsej po slamih se gibal in kamorkoli grem, jaz rad grem slam pogledat. Sicer včasih srečaš kakšne bandite, ki te hoče Evropati, potem moraš biti dovolj jezik vrtet, da te doživijo kot svojega, recimo, ker se meni z lahkoto je samo tace pokažem bose in potem veš, da tako je drugače. To si predstavljam, Ker noben ne gleda me, kot da sem nek gospod. Skratka, in grem rad v slame in se tam gibljem in vidim ljudi in potem pogledaš noter. Pa doskrat te povabijo, ti ponudijo čaj, Prideš kako razkošno četrt, te nočejo niti pogledati. Tam je armed response. Tako da, ne vem, ampak jaz pridem tudi tiste četrti, zato ker pač prek prijateljev ali pa kaj takega in vidim obe razsežnosti. Jaz se grem v Južnoafriški republiki, jaz ne grem s taksijem, jaz se sedem na oni vlak, pa sem edini belc. Pa so vse one nalepke gor za splave, pa za kontracepcijo, pa opazujem ljudi, pa poslušam njihov pogovor. Sicer tam govorijo v afrikans, ker je ta neka variacija nizozemščine. Ne znam, malo lovim, zato ker je nizozemščina malo podobna. A nizozemščina pa? Ne, nemščini malo. Nemško govorim in potem preko nemščine potem malo lovim besede. Ne morem, da bi ful razbral, ampak pa oni me gledajo, kot da sem čudak. En bos belc sedi v vlaku, polnem črncev. Ampak pač radoveden sem in grem. Lahko bi šel z avtobusom, ampak ne, sem hotel izkusiti vlak in se pač peljem vlak. Da doživim tisti utrip. Pa sediš na vlaku, pa ga vprašam, kdaj pa vlak odide. Pa potem napovejo nekaj, slišim, pa potem reče, čez 15 minut bo. Pa ljudje hodijo ven pa not iz vlaka, tam sediš in gledaš, oni grejo ven, drugi not. In potem naenkrat ful ljudi steče not, in se vrata zaprejo in vlak odpelje. Dobro. Pač tako to deluje, Ni voznega reda, ni nič in potem se pelješ ful časa, neke 2 uri za tistih 40 km. Ampak je doživetje, Ustavlja se pri vsaki bukvi, kakoli je že tam neki valent bukve ali pa lipe, pri vsakem tistem drevesu se ustavi, pol tam nekaj časa stoji, folk ven pa not hodi, neki se pogovarjajo in potem spet odpelje, ker v nekem trenutku ne veš zakaj, kdaj, ampak... Neč vezan. In potem jaz ne vem, kje bom ven stopiti, veš. In nimam jaz tam nekih teh internetov. Potem moram ugibati, pa malo vprašam, kaj najbolj, neki port je bil. To sem si zapomnil in potem vprašam in mi rečejo, to je najbližje, kjer lahko ven stopiš. Pa se rekel, nič bom pa tistih 6 km bom pod pešačem. Če boš peš, pa šel, kaj pa taksi? Ne, ful mi pa še po krajino bom spremljal. In pač hodim tam ob cesti. Ni bilo gostega prometa itak, tako da sem čisto živel. Potem pa pridem v novilo. Hribo. Fino je, jaz mislim, ne samo fino, nujno je videti, iti po svetu pa videti svet, ker to ti da eno širino, da sploh veš, da ni to vse tako, kukar... Pa da nisi tam aroganten, pa da si živčen. Samo spremljaš, kako tam teče. Tako. Pa ko mi rečejo v Kinshasi, v Kongu, kjer sem redko kdo bil tam od naših, 30 km je bilo do letališča,
pa mi rečejo, ja, moramo 4 ure prej iti. Embutojaž. Embutojaž pomeni po francosko, po staro francosko zamašek. In embutojaž, moramo paziti, ker bodo embutojaž, pa še policijske kontrole so. In je res bilo. 7-krat smo se ustavili, 2-krat nas je policija ustavila, vsakeč moraš policijo podmazati. A res? Ja, da priješ do letališča. Tako da je res trajalo 4 ure za 30 km. Da če se kdo pritožuje, ko se kam pelje do letališča, kamorkoli, da rabi pol ure, prosim, recite si, hvala. Pa potem, ko priješ na letališče, je pa 17 kontrol. Od vhoda na letališče, tam moraš nek kuponček pokazati, ki si ga prejel, ko si prišel v Kongo. Tako mičken kuponček, ki ti ga vržejo v pasoš, to ti hitro pade. Če ga nimaš, te ne spustijo not. Kako pa ne vem, jaz sem imel srečo, da mi je en povedal, da moram to res čuvati kot zlato. Jaz sem prišel samo tako, kuponček, 5 not. In potem greš skozi tistih 17 kontrol, ki ti vsakič odprejo vso prtljago in vse pregledajo. In potem misliš, ko greš na letalo, da je konc. Takrat pa moraš en drug kuponček, ki si ga na vhodu na letališče, ki so tega dali, ga moraš pred vhodom v letalo, ga moraš dati. In to se ti zgodi potem, ko so ti 10-krat vso prtljago razmetali in nazaj skupaj sestavili in si mora tisti kovček, veš, zapreš, se razmečejo. In veš, da imaš dokaj tesno ponavadi tisto prtljago na tlaču. In moraš se vse zapreti in potem na koncu se moraš spomniti, kje imaš polni listek, ki so ga dali na začetku. Jaz sem k sreči vedel, da je to tako. In sem vedno pazil na tisti listek, tako da ko sem stopil v letalo, sem gledal druge potnike, ki niso bili navajeni, kakšni zahodnjaki. Oni, ki so vedeli, so imeli pripravljeno, tisti, ki pa niso vedeli, čakaj, kam so se po žepih štorali, tu čakaj, denarnica, ki ima... Sem kaj, če ga ne bi imel, bi pa... Ja, ne vem, komplikacija je, ja, verjetno moraš nekaj podmazati, da te spustijo na letalo. In glavno, ko imaš tako izkušnjo, pa greš nekam leteti, pa je pol ure zamude, a pa ko je neka taka malenkost, si rečeš, pa dajte mirno, ljudje, dajte se skulirati, dajte se sedeti se lepo, pa lepo dajte mirno počakati. Enega fanta izjemna sem srečal na eni konferenci, on je 1 mesec čakal v Kairu na vizo. Pazi, on je izjemno prišel v Kairo in je tam 1 mesec moral čakati, da je viza prišla. 1 mesec? 1 mesec je on čakal na vizo. In potem, ko je imel vizo, itak da imel komplikacije, ker je izjemna. On je prišel v Estonijo. In pazi, on potuje s to vizo in ga predstavljajo z nekih letov sem pa tja, ker itak so zamude, vedno zamudi let. Ker je izjemna in so kontrole. In nekaj 3 leta je imel z Kaira nekam, pa še nekam. In potem je imel let, ko so ga preusmerili, je z nekim business klasom, celo v prvi klas so ga predstavili, ker ni bilo več placa. In on izjemna v prvi klasu pristane v Talinu. Itak da je imel cele štale tam, preglede na letališču. Ene Pakistanci niso prišli skozi, on pa je. In potem mi sedimo in se pogovarjamo, zakaj kdo dela čistilno akcijo v svoji državi. In Avstrijka reče, ja, jaz rada grem na plogging, jaz hodim teč. Plogging pomeni, da greš pick litter je PL, pa jogging. To je I pick litter and I jog. To je plogging. Ona gre, teče v rokavičkah lepo, v trikoju, in gre v odpadke v vrečkici, ki jo ima s sabo in rokavičke. Potem pride on drugi na vrsti pa reče, ja, jaz sem 3-krat skoraj umrl. Enkrat me je snajper streljal, nekaj smo speti nabirali, drugič so mi v družino vdrli neki, Sana, prestolnica je katastrofa, vojna, pa ne vem, sorodniki so me umrli za kolero in pri nas je to, mi moramo počistiti državo, če ne bomo, se bo kolera širila še naprej. In delajo ilegalne čistilne akcije, ker tam se ne sme več kot 10 ljudi zbrati. In oni se zberajo v ekipce po 10 in delajo njihova čistilna akcija, pomeni v bistvu, da oni zberajo na kup kakšne te kante, glavne cele diverzije delajo zato, da preprečijo, da bi se bolezni širile. On to pove in potem ti si naslednji in moraš povedati, zakaj ti smeti čistiš v svoji državi. Ja, daj nehim, mislim. Kdo se lahko s tem kosa? Oni tam to iz preživetvene potrebe se oni posvečajo odpadkom in on je 1 mesec preživel, da je prišel na to konferenco, da se izobražujejo o tem, kako čistiti odpadke naprej. K sreči smo imeli tako kompetentne ljudi na tistem srečanju iz Afrike, pa iz Irana in drugih držav, ki so res pogruntali, kako z strukturami moči upravljati, pa kako tudi diverzantsko delati zadeve. In potem, ko to vidiš, kaj na svetu obstaja, s čim se ljudje ukvarjajo, potem si rečeš, pa kako lepo mi živimo, pa vsi naši problemi so take malenkosti. Kdor to ne ve, to itak. Treba iti po svetu, treba srečati take ljudi in potem si rečeš, jaz se čutim tako blagoslovljenega, takšne heroje spoznal, ki lahko reče celo, da so moji prijatelji. In se mi zdi res tak
to je tisto moje bogatstvo, ki ga nosim v sebi največje, bi rekel. Socialni kapital. Da če se znajdem v Kirgiziji, vem, da nekoga poznam, ki bo rekel, wow, Nara, super, takrat smo se srečali, tako imam v glavi ljudi, da vem, da nekoga poznam. Ampak vem, da bom tam in da bom s preprostimi ljudmi, ki so carje, ne. Isto v Šangaju na Kitajskem, pa te peljejo nekam, pa živiš z njimi, potem v tistem bloku sredi tistega mesta, nisem v hotelu. In potem me peljejo na neke lokacije, ki so čisto domače, grem na tržnico kuro kupiti, ne, za juho zvečer. To si spoznal prav skozi te dogodke. Eko vasi pa očistimo svet. To dvoje. In potem, ko nekam pridem, me ljudi gostijo. In pridem v Istanbul, pa imam prijateljstvo in potem spim, pa njen mož je slučajno nek ful bogataš. In potem pri njih, pač slučajno, ona je pa fotografinja, ne, in potem me gostijo, potem, ko sem bil na neki konferenci, ne. Potem na neki tržnici pojem burek, potem grem skozi Bolgarijo, pa me gostijo na prijateljica, ki živi v eni lični vasici, ki me je tako očarala, mislim, vasica, velika vas je, no. Ampak tam je, pa to pred par leti, to ni zato nekih 50 let nazaj, par let nazaj smo bili tam v eni hiški in gremo v trgovino, ki je ena taka manjša kot to. To je trgovina, ne, res manjša kot to. Ena ženska tam, par moških pije pa cigarete, kadijo, kupimo kruh, pa 2 zadeve, gremo ven in vidim, kako en prihaja za čredo koz v vas. In gledam, kako si predstavljaš, tako sonce, kako iz filma, ne, sonce zahaja, en pastir prihaja in pri vsaki hiši se 1 ali pa 2 kozi odlepite od črede in gre sta k hiši. In on gre naprej in vidim, kako se ženska razveseli, sprejme kozo in jo pelje noter, ne. In jo vprašam, kaj pa je to? Pa ona reče, lej, tako malo je to tak sistem, ne. Vsa polja po okolici oziroma pašniki so jih združili in imajo razdeljena dežurstva, da je en pastir, tisti teden ali pač karkoli že, in on pač vse koze iz vasi pelje čredno naokrog past in jih pripelje nazaj, ampak vsaka hiša ima pa svojo 1 ali pa 2 kozi za mleko, ne. Tako da zvečer ti koza prinese mleko polno, zjutraj ti pa pastir odpelje na pašo in ti ne rabiš za to skrbeti, ne. Tak sistem imajo, ne. Super. In sem si rekel, wow, kako je to, ne. Ja, to je res wow. Polno stare, preproste hiše, socialno življenje. Tista trgovinca je bila Facebook njihov, ne. Ja. Tam so vsi prišli mimo, so izmenjali novice, kaj se kaj dogaja, ne. In potem pa grem z enim modelom pač na Vitošo, ne, na ta hrib, ki je takoj pa potem ti on reče, gremo v najboljšo restauracijo, garantiram. To je najboljša restauracija v Sofiji, ne. In pelje in pridemo v neko čumnato, mislim, kontejner je bil dobesedno, kot doma sem se počutil, ne. Stopiš not, široko je tu kot to, par mizic pa stolov in potem reče, se bomo zunaj sedli, ker je bilo poletje, prinese meni, tam so imeli vse. Jaz sem se počutil ko pri onem, kaj že, Brianovo življenje, poznaš? Ja. Veš, ko oni hodi, pa prodaja, ne vem, polhovi smrčki, pa vranice od nekih golobov, prodaja na onem, ko so rokoborbe, no, oziroma v areni, ne? Ja. No, tam je bilo vse. Tam si imel golaž v kontejnerju. Zunaj, vsaka miza drugačna, stol drugačen, postrežejo ti v onih takih ličnih bolgarskih skledicah, vsaka drugačna. Najboljša hrana, kar sem jih jedel. Fantastično je bilo. Še prav spomnim se, da sem naročil nekaj mesnega, ker sem rekel, da vidim, če bodo dobro naredili, ker ponavadi ne jem toliko mesna, ampak v kakšni restauraciji si pa privoščim. Je bilo res vrhunsko. Vse, kar je bilo divječinsko, domače, pa ni, da ni bilo. Vse, kar si hotel, so imeli. Pa zanimivo, pa tako majhni, ki ti rabiš neko obrat nečesa, da se jim splača vse to pripravljati, ampak... Zraven je bila ena ful luksuzna Brunnerca restauracija, pa tam je reče, ne, tisto za nič, tu moraš jesti. Dedo Maco se imenuje in to te lokalci tja peljejo, ker če si tujec, pa da to vidiš, si rečeš to za neke klošarje, ne. Ja. Ampak najboljša restauracija v Sofiji in to zveš od lokalca, ne, noben drug te ne bo. Ja, to je popotništvo. Zdaj... Ja, popotništvo. Jaz v bistvu enkrat, predvsej hodimo okrog, ampak si ne bi upal reči, da smo ravno popotniki, čeprav jasno, ker še z enim arhitekturnim parom hodimo, oblazimo vse te arhitekturne reči, recimo, da smo na ekskurziji skoraj bolj kakor na to. Ampak
še zmeraj pa umanjka ta stik, ki ga ti zdaj lepo opisuješ. Edinkrat, da sem imel ta stik, je bil, ko sem šel, v bistvu bilo tik po faksu v Peru. Takrat sem imel glih en tak malo čuden obdobje življenja in se rekel, da se moram to zdaj čist odlepiti in malo sem začel trenirati, da sem malo v shape prišel, da sem lahko tudi malo hodil, sem tam iskal nekaj na Stargrad laufal pa nazaj. Pa malo sem se še iz nekih kaset španščino učil, ker sem vedel, da tam ne mogo funkcionirati. No in tam sem pol hodil sam. V bistvu, nikoli nisem bil sam, zmeraj sem bil še s kom, pa z Avstralci, pa 2 Nemca, pa to, ampak v principu sam kot sam. No in tam edinkrat se mi zdi, da sem tako doživel tako, kot ti opisuješ to, da sem tam na unem marketu v Cuscu, pa sva neki z eno indijanko tam tolkla, ona indijansko španščino, jaz ne vem kakšno španščino. Da sem pustil tisti čas, da me je nehala pripoznavati kot turista, ampak da se dejansko kao nekaj pogovarjala z mano. Sem pa tja prišel menjka še na Avstralc, pa mu je ponudila bajdiz, kompra, ne to, pa je ali pa ni. Ampak njega je malo kot turista, da sem začutil to distinkcijo. To je res fino, je pa to lažje početi, po moje, če si sam, tako družinsko je to pomečken. Ali pa moraš biti tak človek. Jaz mogoče nisem tak človek, da bi... Jaz srečam družine, ki tudi podobno, ampak je pa res, da je sam lažje. Sem se ravno spomnil, mi smo tudi tam srečali eno družino, ki sta imela 2 tamala, da sta bila oba skozi pacalna. Jaz sem mislil, da sta žigarja staratala, pa nista žigarja staratala. Ampak eni so zelo skulirani. Jaz bi imel družinsko to, kar malo več problemov. Ja, ti pa da to tak pristen občutek, ampak moraš znati jezik, to je pri tebi super, če to jezikov govoriš, da se lažje tudi noter vklopiš. Kaj vse govoriš? V bistvu tako, balkanske jezike, to zdaj rečemo, je to 1 ali 2 ali 3, ne vem kako, srbo-hrvaščina recimo. Makedonsko razumem toliko, da sem lahko prijateljci prevajal teater iz makedonščine v angleščino, ampak delam napake, ker ne bom rekel. Bolgarščina je potem v bistvu identična skoraj, makedonščina pa bolgarščina sta praktično en jezik. Tudi, ko jih poslušam, bom sledil. Doskrat, ko smo mi v kakem krogu, ki smo Slovani, pač vsak svoj jezik govorimo. Se trudimo vsaj. Čeprav polščina pa češčina sta mi težki, slovaščino še nekako poberem. V rusko sem se naučil, rusko tekoče razumem, govorim slabo, priznam, zato ker se nisem toliko potrudil govorno, berem tekoče. Potem nemško sem se učil, zato ker sem na kmetijah delal v Avstriji kot najstnik, pa potem mladenič. Tako da tam sem nemščino pobral čisto pogovorno. Berem tudi tekoče, ampak nimam toliko besedni zaklad bi moral povečati. Angleško itak, potem, dobro, špansko sem se precej naučil na potovanjih, pa ker sem v Španiji živel 4 mesece in sem veliko pobral, pa v Nikaragvi sem bil mesec dni, pa tako drugod po svetu. Pred španščino sem se malo portugalščino naučil, ampak to mi je zelo zarjevelo, mi je izginilo. V šoli sem se pa francosko učil, tako da 4 leta francoščine mi je pustilo veliko in če sem kje s Francozi, ful rad treniram. Tako da res se trudim govoriti po francosko, imam pa težave spet, ker dolgo časa nisem govoril. Ampak spet, če imam kak tekst, pa ga berem, bom ga pretežno razumel. In tudi za osnovno sporazumevanje na ulici ali pa posebej. En Afrique, c'est très facile, parce que tout le monde parle comme ça. Razumeš, on nima nobenega naglasa. Ker v Franciji bi rekli, en France, tout le monde parle comme ça, et c'est très difficile comprendre. Zelo težko je razumeti Francoze v Franciji, ker govorijo tako lalalala. V Afriki pa je vsaka beseda vročena in govorijo tako trdo in potem lažje razumeš francosko. Tako, isto s španščino, če si kjer govorijo zelo, doli na jugu Španije, kjer sem živel, smo ko zlijajo vse v eno besedo. Če pa pride kdo, ki govori ono kastelanščino, ta pravo, ena je bila punca, ki je tako lepo razločno govorila, da mi je bil užitek z njo govoriti bil. Pa še odvisno, kako preteklik uporabljajo. Enega, drugega, tretjega, ne vem zakaj. In potem, če poznaš samo enega, pa tistega več uporabljaš, oni pa enega drugega uporabljajo, pa ne vem zakaj. Sem se kar malo mučil pri tem južnjaki. No pa sanskrt, praviš. Mislim, sanskrta sem se učil tudi pogovornega,
je pa spet neuporabnega. Kako si prišel do tega, da se odločiš, da se boš sanskrt učil? Bil sem v Hare Krišna skupnosti, fasciniral me je jezik, imel sem talent, bil sem na enomesečnem tečaju in je rekel učitelj, najboljši učenec sem bil, ne, in potem je rekel, ti moraš priti v Indijo, in sem šel v Indijo za pol leta in sem se učil tam, ko budala tega sanskrta. Še zdaj, če mi zbudiš eno slovnična pravila, ob 2 zjutraj mi rečeš neko pravilo slovnično, ne, in ti bomo drdral, ne. Svapi vapi tipi tapi trpja piše popi, kšipi se pivili pelumpa, čumpi drpaja, panta ganešvata bante, jabi rabi labha, magane jami rami nami gamješča. Whatever. To so eni glagoli izjeme pri tvorbi prihodnika. Res. Pozabi. Neverjeten. In to si zapomnil? Ja. In še nadaljuje se, šiši, duše, višit, pišit, trišin, tušit. To so zame taki glasovi, da to po moje ne bi... Ne vem, kaj se mi reče. Jaz sem v Indijo, so me spuščali v templje, ker so mi rekli, jaz se rečem, sem hindujc, ne? To kaži. Imaš kakšen rojstni list, okay? Ne, lahko ti pa mantra recitiram, ne. In potem mi reče, ok, daj, začnem, čintamani pragarazadmas, oziroma začnem bolj tako po njihovo, ne. Čintamani pragarazad, ker oni v templih tako bolj recitirajo. Pojoče. Kaj? Pojoče, ali? V bistvu, oni imajo par načinov metrov, ne, jaz sem se tudi naučil, naštudiral sem to, ne. Ti imaš v bistvu, tisti klasični metri je z 5 tonov sestavljen, ki so poltonsko, petonsko razlikovani in potem pravilno za templje ti moraš takole recitirati, ne. Čintamani pragarazadma sukalpa vrikša, lakša vretešu surabhira bipalajantam, ne. Ta meter mora biti plus ti toni, ne. Če recitiraš drugače, to ni čist po jusu, ne. Lahko pa narediš čintamani pragarazadma sukalpa vrikša, narediš bolj pojoče, to ni prav, mora biti polne, ne. Tako da sem njim na ta način mantre recitiral in potem sem dobil enkrat žig takole od tistega predstojnika templja, ne vem, kaj je bil glavni svečenik, ne. Neki žig je dal, pa neki napisal v njihovi pisavi, ki niti brati nisem znal, dal je onemu služabniku in rekel, show him God. Show him God, ne. In potem me je peljal tja, kje še domačini ne smejo. Čisto na oltar me je peljal in me tja postavil, pa je rekel, look, God. Tako da sem stal, če si predstavljaš, tam je ograjica, do koder smeš iti in od tam ti gledaš, kot da bi prišel v muzej, pa je muzej zaščiteno z ograjico, ne, in tja ne smeš noter k tistemu kipcu, Davidu ali karkoli že. Mene je pa peljal čisto zraven, da sem meter stran stal, pa mi je rekel, look, God. In me je pustil tam pol časa. Oni ostali postojijo 5-7 sekund, pa te že tiščijo drugi naprej, ne, ker pač temu se reče daršan po indijsko, jaz sem pa tam stal pol časa in sem si lahko res ogledal in sem lahko interakcijo s tem božanskom v tistem svetem majhnem prostoru, ki je njegova kamrica. Veš, kako je to je intimno, tam je res nabita energija. Vsi si predstavljajo, da tam milijone ljudi hodi skozi tisti prostor stalno, da obiskujejo to stvar in vso vero temu božanstvu posvečajo. Ne. To je taka relikvija, svetinja, ne. Stara 1000 let, ne. Verjetno, ne vem, v glavnem, tako pravijo. In ti si tam v tistem prostoru s tistim božanstvom in vsi, ki grejo mimo, so ti zavistni, ne. Ker sem znal te mantre recitirati, ne. Tako da moja ljubezen do sanskrta, preko svetega jezika, ne, je potem šla tudi v pogovorni jezik, pa v čarobnost njegove strukture in slovnice in izraznosti, ker je res, res neverjetni jezik. To je, jaz ne vem, zakaj imamo to blazno butasto angleščino, ne. S kateri se ne da niti približno toliko teh stvari narediti, ki jih lahko sanskrtom delaš. Si rekel, pa zakaj imamo to tak primitivni jezik angleščine, da se ti zmeša, ne. Mislim, postala je kulturna, zaradi tega, ker toliko uporabljamo, ne, in skozi uporabo je dobila... Ja, tako, ja. Pač masovna deleč od tega, da bi bila najbolj logična in vse to, ampak... Jaz imam prijateljstvo, ki je gluhonema, ne, in njen najljubši jezik nemščina, pa ji govori tudi 6-7. Zelo tekoče govori in francosko, in nemško, italijansko, vse. Nemščina? Ja, njej nemščina najlepša, ne. Pazi, gluhonema oseba, Italijanka drugače po rodu, tako da je to najbližji jezik. Študirala je v Dublinu, v Angliji. Kako pa lahko, kaj pa govori, sam piše jih, kaj? Mislim, ona tipka lahko, ne. Če ja. Ampak se ga ne sliši. Ne, kaj govorim, gluha, ne, kaj govorim, kjera budala sem jaz, mislim, da se že dolgo pogovarja, slepa je. Aha, ok. Ne, ona samo sliši, torej, imam prijateljstvo, ki je slepa in ki govori 6-7 jezikov in je najljubša nemščina po fonetičnosti. In pravi, lej, pa to je tok čist jezik, tu ne frflaš neki. Vsak samostalnik, vsak zlog je v bistvu lepo oblikovan,
neko spevnost ima po njenem, ne, v ušesu je boljš kot francoščina. Ne. Pravi, v francoščini je vse blablabla, v angleščini je vse nekaj zlito, v italijanščini je tudi lepo, ampak to je njen materni jezik in ni to privlačna. Nemščina je boljša. Rekel, okay, zdaj, ko nemščino poslušam, ko kdo govori, ki ne govori preveč avstrijsko, iz kakih predelov nemščine, ki lepo izgovarjajo, pa si rečem, v bistvu ima prav. Ja? Če kdo z lepim žametnim glasom nemščino govori pa poje, je malo podobna sanskrtu. Zato, ker sanskrt ima zelo izražene samostalne zloge. Ne? Recimo v sanskrtu bom rekel Bharatiya Deshi, Sarva Janaha, Pričati Bhavaha, Prašnaha. V Indiji mnogi ljudje sprašujejo veliko vprašanj, kar dejansko res drži, ne, ker te stalno nekaj sprašujejo. Se sliši glasovno, ne, kako je angleščina je drugačna. Ne. Ampak to, kar si zdaj povedal za moje uho, ampak jaz nimam nič za glasbo. Nima nič skupaj z nemščino. Nima nič skupaj z nemščino. Ker nemščina se mi zdi taka trda, grda. Schwarz und alles Gemüse. Ich habe keine Ahnung, was meinst du? Mislim, ni tako strašno. Ne. Mislim, so nekaj podobne, ne bom zdaj šel v detalje. Samo ugotavljam, da je nekaj, kar je v teh zlitih, kompaktnih jezikih, kot sta angleščina in francoščina, kjer se beseda izgubi v eno, v bistvu besede ni, ampak je samo en stavek, ki se skupaj zlije. To v nemščini, pa nemščina ima tudi sintetično prvino, ne? Nemščina lahko narediš Wirtschaft, Wissenschaften, torej zloženke se stavljajo zelo z lahkoto. Sanskrt isto. Sanskrt zloženke dela brez težav, kakršnekoli. Tako da to mi je tudi... Jaz vem, zato pa imaš pa v nemščini tako besedo, ki potem moraš prav gledati, moraš od zadaj naprej in špeke začeti jo interpretirati, da sploh razumeš, kaj hoče povedati. Ja. To je res. Sanskrt je isti. V sanskrtu kakšno besedo dobiš, da ne razumeš. Prvo moraš se ustaviti, pa pogledati, od zadaj jo v bistvu interpretiraš. Ne? Naprimer, Džanma mrtju džaravja didu kadošanu daršanam. To je ena beseda. Ja. In ta beseda pač začne z anu daršanam, pa potem greš nazaj, Džanma mrtju džaravja didu kadošanu daršanam, ne? In potem v bistvu lahko razložiš si, kaj to pomeni. Ne? Kako pa, da sanskrta še toliko znaš, ker to pa verjetno ne prakticiraš toliko? Veš, kako je, ko imaš neko stvar rad, pa te fascinira, si ful zapomni. Pa jaz imam en tak buta spomin, meni kar ostane, jaz ne vem kako. Ne vem, mogoče bi moral biti, ne vem, kako drogo vzeti, pa postati alkoholik, da bi vse zbrisal, pa ne vem. Ker ostane, ker nočeš straniti. To je krasno. Ko sem ti tisti vers, ura ramanta rusno knuši, to je ta ful komplicirana stvar, zakaj sem si to zapomnil? Dobro, če ti ne trošiš preveč prostora za druge stvari, še to boš, ne? No in potem preko tega prideš pa tudi z njihove stare modrosti, ne? Od tega sedenja, pa veš ta vastu, ne? Si slišal za vastu? Vastu? Vastu je tako kot feng shui. Vastu je tako kot feng shui. Vastu, slišal. Ampak nič več od tega. Tudi tako ezoterično in ful zasanjano predstavljeno, pa ful ritualistično. Dejansko pa je vastu tudi veda o prostoru, kako prostor oblikovati, da to je recimo neke vrste arhitektura njihova stara. Ali pa recimo najbližje temu, kar veliko arhitekture. Ne. Sicer moraš brati med vrsticami marsikdaj. Tudi kot iz kakšni svečeniki to razlagajo. Ampak ko si pa v živem prostoru, pa ko vidiš obliko templja, pa ko vidiš neke prvine, ki so jih ustvarili, takrat pa lahko tudi iz tega nekaj prebereš prvinskega, ne? O tem, kako so ljudje razumeli prostor, kako so postavljali elemente van stavbe, kako so potem gradili poleg recimo templja, sekundarne elemente, kako so potem na to navezovali, ko si tisto sliko so napisal odprt prostor v Avstraliji. Ker oni so pritlehna kultura in imajo, pa tudi na toplem so, posebej na jugu, in je ful stvari odprtih. In so zelo tako povezane, kot si ti tam ilustriral. Kje je delavnica, kje je ono, kje je otroška soba, zelo tako eno tako organsko dihanje lahko opaziš. In če razumeš sanskrt, pa razumeš njihove izraze, potem še ful lažje si interpretiraš, zakaj je ta beseda uporabljena za opisati ta del, ta vogal templja, ali pa za tale prehod, ki vodi tja. In potem bereš njihovo interpretacijo prostorskih elementov. Zato mi je sanskrt všeč. Odpira mi neka vrata v nek drug kulturni milje, ki potem mi pomaga tudi razumeti
ta svoj, v katerem bivam. Ne skozi eno drugo. Tako kot si prej za popotniško šlo, kar sva govorila, jaz mislim, očitno tudi tukaj jezik je neverjetno, kako ti odpira stvari. Sej mogoče zdaj ne bomo več potrebovali se toliko jezik učiti. Ti bo že verjetno te nove AirPods, ti menda že tudi nekaj prevajajo, pa to sem, ne vem, če lahko to globino dosežeš, kot če se ti prav jezik sam naučiš. Ne, jaz ne bi tega, to za otroke zlasti jim ne bi tega dal. Ti moraš možgane razgibavati, ti moraš v svoje možgane usaditi to dva načina pogleda na isto stvar. Da gledaš skozi en jezik, pa skozi drugi jezik. Sanskrit recimo nima glagola imeti, ne? Res? Podobno kot nima glagola imeti, ne? Ne obstaja glagol imeti tam, ne? In meni je bilo to, težave mi je povzročalo, veš, ko te vprašajo, v družini se učimo, ne? In potem ti postavi vprašanje, ne? In potem, ko rečeš, da imam brata in sestro, ne moreš reči, da imam brata in sestro, ne? Ampak rečeš, ekaha, svasraha asti, ne? Ena sestra je. En brat je, ne? Ekaha, brat praha asti, ne? Jaz ne morem reči, da ga imam, ne? In celo tako absurdno je bilo včasih, dvignem roko, pa hočem vprašanje postaviti, ne? Kaj rečeš, ko rekel? Imam vprašanje, ne? Ne rečeš, ampak rečeš, eno vprašanje je. Tukaj je eno vprašanje. Atra ekaha prašna asti. Če se distanciram, to vprašanje prišlo, porodilo se mi je, jaz ga nimam, ne? Skozi mene, nimaš ga ti, ni tvoje. Jaz ga izražam. Eno vprašanje je zdaj tukaj. Tukaj se je zdaj porodilo eno vprašanje. Popolnoma čisto tako prav. Kako sem to, da tazga glagola, ki je tle pri nas tako pogost, ni lahko to spremeniš način mišljenja? V hebrejščini prav tako ni. Noben jezik, v germanskih jezikih se je glagol imeti pojavil okrog leta 900, ne? V 9. stoletju. Ne? In takrat je pač priročen je bil in se je zelo vpletel v germanske jezike, preko tega tudi v angleščino, in je postal potem tudi zelo pomemben pri oblikovanju glagolskih struktur, ne, kot pomožni glagol. Ne. I have been, I have had, v angleščini lahko imaš I have had, tako imaš samo ta have, ne, da spoh kaj ne vem. In druge jezike se tudi malo prikrada, ne, do neke mere tudi v romanske, v španščino, ne, imaš tudi kot pomožni glagol, v nekaterih strukturah se uporablja. V slovanske jezike se tudi prikrada, ampak ni toliko močan. Ne. V glagolskih, v teh osnovnem izražanju ga lahko tudi malo preskočiš. Ne. V sanskritu ga pač ni, ne, in ga ne moreš uporabiti. In potem doživiš posedovanje. Ne. Kako izraziš posedovanje? Izraziš ga kot nekaj, kar je v razmerju z mano. Oni uporabljajo genitiv, torej rodilnik, kot da je od mene nekako, ampak ne v smislu moje, ampak čisto spremeni nek pogled, In potem, ko priješ to okolje, kjer je moje, ne, pa imam, ker sem se prav čudno počutil. ker sem živel sem tam mesec pa pol, skoraj 2 meseca v centru, kjer smo samo sanskrit govorili. Ne. In tam karkoli narediš je v sanskrit, in potem naenkrat kar zgine. Ne, ne rečeš, kje je moja žlica, ampak in potem prideš to okolje, moja žlica, moja hiša, moja to, moja ono tisto. Ne vem. Zato imam rad sanskrit, ne. Zato sem si ga verjetno tudi toliko zapomnil, ne. In bi rad še, samo to si puščam, mogoče za kasneje, če mi bo do stvari tekle, da se lahko jaz malo sprostim, ne. Pa da jaz lahko se posvetim spet sanskritu, da ohranjam plastičnost možganov, pa mogoče bi se še kitajščino šel učiti, ker je čisto drugega okolja, jezikovnega, da si še dodatno razgibava možgane, pa da so one pismenke učim na pamet. Ne. To mi je tako. Si rekel, da se malo sprostiš, a zdaj nisi sproščen. Pa ne, v bistvu imam neke obveznosti, moram poskrbeti tudi za materialne stvari v svojem življenju in jaz sem drugače tak lenuh, ne, na svoj, mogoče si rečeš, kako lenuh, če toliko stvari počnem. Ampak jaz, lenuh sem v smislu, da jaz se ne ženem, jaz nisem materialist, niti približno, ne. Meni so te stvari se tako odveč. In potem je pa to nujna stvar, ki jo moraš v današnji družbi početi. Ne? Moraš določen del ur temu posvetiti, da ti poskrbiš za svoje materialno preživetje. Ne? Jaz pa si ne postavljam cene, jaz ne znam tega več. Jaz kar nekaj delam prostovoljsko, pa nekaj pride, pa vidim, da nimam denarja. In gledam, toliko imam kapacitet, toliko imam znanja vsega, da bi moral mi nekdo plačati pošteno za to, kar ponudim, uslugo.
Ja. Jaz pač nikoli tega nisem počel v življenju in si nisem zgradil kapitala, nikoli ga nisem imel, nikoli ga nisem hrepenel po njem. In pač za sproti moram imeti. Ja. No, ampak se iz tega vidika se mi zdi ta tvoj, a ti na Substacku si, imaš, ne? V angleščini objavljam. Ja, seveda. Imam zdaj dva naročnika. Imam dva naročnika, in sem rekel, ja, lej. Pa en se je izprsil, prav mi je kar orang dal. Sem rekel, ok, super. Samo bi rabo še 5 takih, recimo, da imam enih 5-6 takih, ki se izprsijo, ker jaz se zelo malo rabim. Jaz se res malo rabim. Ja. Jaz, če kdo vidi, koliko imam jaz letnega zaslužka, bi se sam za glavo prijel. Samo jaz tako skromno živim, da samo potem ti avto crkuje. Recimo, jaz nimam v avtu zdaj ogrevanja. Jaz se zdaj vozim po Sloveniji po zimi brez ogrevanja, pač v bundi. Ker nisem imel sredstev za in si ne morem novega avta kupiti. Ja. Pač smo stisnem, pa grem. Mislim, vse drugo dela, samo ogrevanje. No, ampak to sem hotel reči. V bistvu je pisateljevanje zate pa na kožo pisan, ker tukaj lahko daš v Sloveniji služiti s tem. Kaj? Med leto 2008 nisi omenil na Slovenijo. Vem, da nisem. Samo hočem povedati, v Sloveniji objavljam in tukaj imam neke utečene kanale, kjer je isti honorar 20 let kasneje. Torej, pred 20 leti je bilo Jurija, potem so šli na 250 evrov, in teh 250 evrov je še vedno zdaj, ko so šle vse cene navzgor. Ko je bila kava 80 centov, pa zdaj, ko je 3,5 evre ponekod, Ja. Jaz še vedno dobim 250 evrov za isti esej, ki mu posvetim full časa. Ker jaz nisem tak, da bi jaz lahko kar nekaj napisal in poslal. Ja. Jaz se res poglobim, jaz grem naštudirati, jaz porabim tam teden, 10 dni, še do 2 zjutraj, berem, študiram, zato da imam res podlago, da kar napišem, da stoji. Tako da, v angleškem govornem področju, da bi se za neko resno revijo, ki bi mi dobro honorar dala, je drugo, pa da bi jaz šel na Substack, pa da bi jaz nekam, ne vem, preko socialnih omrežij, da bi si ustvarjal kanale, da bi pritegnil pozornost k mojemu pisanju, da dobim dovolj naročnikov, ki bi to cenili. Ne vem, jaz nisem tak, ne vem, mogoče bi rabo enega marketinškega strokovnjaka, da mi malo. Mislim, da ne, ker to ne gre. It doesn't work that way, po moje. Jaz kako se loteš, še tole sem. Kako se lotim, mati Bože. Ja, recimo, za tole mi je jasno. To si ti, to raziskovanje, vse to. Kaj te pa do sem pripeljali? To je pa procesiranje socialnih procesov, ki mene bi razneslo, če ne bi. Če ne bi to napisal? Ja, mene bi razneslo, če ne bi to napisal. Jaz živim v Ameriki, pol v Sloveniji. Med leti 2019 pa 2023, 2018-2023. Hodim sem pa tja. Delam v organizaciji, ki je v Bruslju. Srečujem se, hodim na te Pariz, na Kope, pa vse to. Gledam, kaj je v politični sceni. V Strasbourg grem, pogovarjam se z ljudmi, od onega svetovalca, pa politika, pa do šoferja, ki tovornjak vozi. V glavnem, vse to. In vidim kulturni utrip, vidim, kaj se poraja. Vidim ta pojav, ki mu reče v angleščini woke. Vidim tranzicijo spolno. Vidim umetno inteligenco, ki se poraja. Pogovarjam se z ljudmi, ki jih marsikdo ne sreča, ki so v smetani raznih teh pojavov. Ker sem na neki konferenci, ki je nek genij, ki se s tem, ki to že dela 20 let, in pozna, kaj je, kar niti dobro, na podcastih danes res marsikaj dobiš. Pred 7-8 leti še tega ni bilo. No, v glavnem, jaz se to spremljam in v meni vre. Srečam se tudi s tem, skenslajo mene v eni organizaciji. In grem skozi to cancellation proces, ki je čist brutalno. To je taka tortura, da si ne moreš predstavljati, če to ne daš skozi. Ja. Jaz, če ne veš, jaz sem rasist, seksist, bigot, kaj sem še vse, v glavnem, lahko vse te izraze, ki jih si predstavljam, vse to sem. To so ti oni rekli, da si kaj? Ja. Zato, ker sem podvomil v binarnost, podvomil sem v fluidnost seksa, oziroma genderja. Ja. Spola, fluidnost spola. Okay. To sem podvomil, nisem sledil dekretu političnemu, ki je bil sprejet. Ta pravi politični korektnost. Ja, pa enkrat sem uporabil N-word v krogu prijateljev. Niger. Ja. In je nekdo slišal to, ki je bil zraven mene. Bila je pa situacija taka, prišli smo v nek hostel, v Luksemburgu je to bilo, Pazi, nek konferenca v Luksemburgu in so nekaj zamutili in so nas razpršili po sobah, niso nas dali skupaj, In jaz prijem svojo sobo,
in je bilo 5 košarkarjev temnopoltih, je tam spalo, pa jaz. Jaz sem se počutil tam res čisto mečken. Veš, kako je to. 5 onih tipov, ful velikih. Pa ni bil ful velik prostor. Sem rekel, pismo, jaz tu spal v tem Švicu, pa vsem to, meni ni fajn. In jaz prijem ven pa rečem, jaz si tu delim, jaz imam 5 nigerjev ob sebi. In ena bejva zgubila, kako to rečeš, to je prepovedana beseda, to ne smeš, to se mora takoj opravičiti. Komu se ne opravičim? Če se oni me niso slišali, pa vseeno, te ne smeš. Katastrofa je bila čist. No, to je bil začetek. In to je bilo že 2016. 2016. Potem sem spremljal, kako se je to razraščalo, razvijalo, kultura je postala vse bolj napeta, vse bolj utesnjena in jaz nisem mogel več tega prenašati, ne? In to je eksplozija, to je moja eksplozija uporništva, recimo proti temu, napletena na upanje, zato ker sem videl, kako metamodernizem, ki se je v tem desetletju prejšnjem, ne, ki se je začel porajati in je do leta 2020 malo dozorel, potem so prišli tudi bolj mainstream pojavi metamodernistični in sem si rekel, no zdaj pa moram na nek metamodern način se izraziti skozi roman, napisati Rumijevsko knjigo, tako odkačeno z neko fuzijo zmešano vsega od Richarda Bacha pa do njegovih iluzij pa teh. To sem Richard. Vse sem prebral od Bacha. Potem veš, kako je Richard Bach pisal. Ja, seveda. No, in jaz sem Richarda Bacha na Jamesa Joycea na cepu, pa Rumije not rukno, pa Odisejo. V Odisejo sem šel prebrati, pa Sveto pismo, celo biblično zgodbo povezano z Odisejo, ker precej akademikov o tem piše, ne, kako je ta preplet zraven. Pa zoroastrstvo sem še dodal malo zraven, njihov mit, ne, in potem je to pač ratalo ven, ne. In sem si rekel, kar bo, ne. Dal sem 10 predbralcem brati, zato da sem dobil feedback, knjigo še prilagodil skladno s tem in pač to je. No, kar meni je bila tako zanimiva, nisem še bral take knjige. Ja, sej ne vem, nihče še ni bral, ker je ne obstaja. Takrat, ko sem jo začel, ko sem ti rekel, ful si zanimiv začel. Zanimiv, tole bo pa res interesanten roman. Na kar sem se prebil nekje, no ne vem kje, sredine. In absolutno se ni tako razvil, kot sem pričakoval. Ja, itak da ne. Itak da ne, ampak me je spravilo v neko razmišljanje. V razmišljanje o tem, pa unem, ko odpiraš, pa še že skozi ta naslov te koane vržeš ven vsega posebej. Te koani itak nikoli ne vemo, ne mi bojo falne, ne me nervirajo, ker bi kamor človek ne pride. Ampak ja, sej vem, temu so namenjeni. Konc je bil pa spet, je bila pa tretja sekvenca, tam sem se pač izgubil. Tam pa sploh nisem več vedel, nisem imel več nobene orientacije, kaj pa zdaj. A si bral Uliksesa od Joycea? Verjetno nisi. Uliksesa od Joycea sem bral, ne, nisem cel. Če celega Uliksesa prebereš, posebej oni zadnji del, ki je čisto zmeden, ne? Prebral sem ga mogoče tretjino. No, ti moraš celega Uliksesa prebrati in ko prideš do zadnjega, ker on v bistvu poskuša ta notranji proces človeka, ki presnavlja, ampak on ga naredi modernistično, on je zelo dobeseden včasih, on v bistvu ponovi celo stvar, ki se v tebi, v tvoji glavi dogaja, ne? Plus njegove seksualne perverzije, ki so v knjigi tudi na nek način izražene, za takratni čas je to bilo presežek vsega, ne? Zato je bila knjiga tudi zelo očrvena. Meni je bila seksi, zato ker nima ločil, pa to, kar še kar šopa. No, tukaj pa je pač današnji čas, z umetno inteligenco, s hitrejšim tempom, s hitrejšo pripovedjo. Ne morem si toliko časa vzeti, kot si je Joyce vzel za en monolog. Pa ne morem si jaz za današnjem času privoščiti, da ločila zbrišem. Razumeš? Tako da nisem mogel Joycea, itak ne moreš imitacije. Zakaj bi ga imitiral? Se ni razloga. Je pa nek log, je pa malo povzet po Joyceu, zato je tista zmeda na koncu, mislim zmeda. Nekateri ni bilo, nekateri so čisto lepo to prebrali, ne? Ampak je zgoščenost, pa ta budizem zraven, pa oni doktorat, pa predvsej teh nekih elementov, ki so zelo filozofski, pa... Ker to je, jaz sem hotel s tem posneti današnjo realnost, kjer imamo toliko filozofiranja o milijon stvareh, a ni res, mislim, pa ti pride nekdo s to v teorijo pozorno, če podcaste slediš, koliko je različnih interpretacij sveta, to sem hotel malo izraziti skozi
skozi religije. Ja. Zato je islam, zato je budizem, zato je krščanstvo, zato je Jezus, zato so 4 Jezusi not. Yes. Zakaj bi rabo 4 Jezuse? Jezus, Jesus in Jezus, ne? Ja. Jezus. V nekem trenutku sem šel prav nazaj, da sem si jih mehko razčistil. Čakaj, sem rekel, zdaj tle še en, aj to tako sem moral malo. In to zmedo v našem, ker v religiji je toliko zmede, ravno zato, ker je toliko ista pojavnost, ki se izraža skozi ta različna imena. Ne? In ta zmeda je noter namerno. Zdaj, vem, da to oteži branje, ne? Po drugi strani pa se mora bralec malo potruditi. Ne smem podcenjevati bralca. Ne? Jaz moram pričakovati, da je bralec zahteven bralec. Ne? Edino pri kritikih imamo malo izziv, ne? Zato ker kritiki pričakujejo knjigo, ki je napisana postmodernistično za današnji čas, mogoče malo metamoderno, ampak ne sme pa biti trivialna. Ne? Recimo Richard Bach je malo trivialna, zato ga ne marajo. Razen mogoče tale Jonathan Livingston. Ja. Ne marajo. Meni so, poleg zavedanja, so mi iluzije. Meni je bilo to. Ne govori, samo to je spet. Meni se je svet odprl, ker sem iluzije prebral. Jaz sem prebral, zato ker sem hotel napisati trivialen roman, ki ni trivialen. In če ti bereš študije, tudi v slovenščini je kar nekaj primerjav. Recimo Čarovnikov vajenec je veljal za trivialno literaturo. Ne? Ampak potem je prepoznan, da v bistvu ni, ker ima določene prvine take in drugačne. Ne? Ker če ti imaš prvoosebni potopisni roman, ki je osebno iskateljstvo, tale, kot mu pravijo, ali Bildungsroman, ali kako že rečemo. Glavnem, če imaš tak roman, osebno iskateljstvo, ki se nekaj najdeš, to velja za trivialno. Ne? Ti moraš imeti bolj kompleksno zgodbo danes, moraš imeti več pripovednih lokov, ki se prepletajo in povezujejo. Taka stvar, ki gre od začetka do konca, v enem loku, to ni zanimivo. Ne? Ti moraš imeti nekaj bolj kompliciranega. Ne? Samo povem, ne? Okay. Jaz sem pa zdaj na laž hotel, ker imam toliko stvari napletenih, da moram imeti Odisejevo zgodbo, ki je predlinearna. Odisej potuje v eni liniji od začetka do konca. Tako. James Joyce je v bistvu linearen, on sicer ni čist linearen, ker ima več zgodb prepletenih, on ima tudi več različnih pripovednih načinov. On v vsakem poglavju spremeni način pripovedi, ton. Zdaj se ne spomnim, se ne moreš se spomniti. Ampak to moraš sveže brati. Zdaj ga bom pa se pretavil. Lahko ti delim stran, ki sem jaz uporabljal, ki imaš vse reference, da klikneš. Jaz sem na računalniku bral, zato ker on uporablja veliko grščine, on uporablja veliko referenc. On tudi, ko v Dublinu kam postavi stvari, fajn klikne, da vidiš, kje to je, da si lahko predstavljaš v samem mestu. Če to narediš, potem ti postane branje ful živo. Sicer bereš ful počasi. To rabiš 1 leto, da prebereš celo knjigo. Glavnem, če se prebiješ skozi, je ful dobro. Samo je pa naporno. To je res zahteven bralec. Če se to posvetiš... Mi smo ga imeli kao za dodatno, za boljšo oceno v srednji šoli. Mi je nekaj takega. Jaz takrat se nisem bil, jaz se nisem. Meni je bilo to neki blues brez veze. Jaz sem se, ker četrtino sem se, ker mi je bilo seksi, ker nima ločil. Ko nekaj je mehen, jaz imam zase včasih občutek, ne vem, da cel svet teče tako, meni pa še biti takole. Sej, vidiš, zdaj pravijo, da mladi ne morajo niti Dickensa brati, ne? Še Dickens je prekompliciran. Pa to so včasih 90-letni otroci brali. Dickensa, zakaj ne bi mogel brati? Zato, ker mi je prekomplicirana angleščina. Ne? Prekomplicirana? Ja, prekomplicirana angleščina. In si rečem, pismo, jaz sem Slovenc, to mi je, ne vem, 3. jezik. Ja. Grem se potruditi, hočem razumeti. Potrudi se, ne znam besedo, grem slovar pogledati. Kaj pa ti je danes problem slovar pogledati? Ne rabiš iti v knjižnico, ampak samo klikneš dvakrat. Jaz dosti na Kindlu berem, sam klikneš, se ti pojavi opis tistega je top. Bi še s Kindla ne poznam, tako da ne vem. Mogoče boš malo prostora na knjigah prešparil, če si ga umisliš. Ja, res je, mogoče res je. Meni je super, pa za avionek, če potuješ. No, samo to mi ni problem, vse ti tudi knjige dobiš v PDF-ih in podobno, ne rabim glih Kindla imeti. No, ok, ja. Ampak je pa res, da je priročen, ja. Priročen je tako, ja. Ker to zdaj, ker smo šli... Jaz sem tudi vprašal, zakaj nima elektronskih, pa so rekli, mi smo staromodni pri Primusu, kjer sem izdal knjige, pač imajo te tiskane. Ker meni so elektronske knjige fantastične, tudi audio knjige. Imam zmenjeno z enim, da bi audio knjigo naredil. Ja, Samo pač moram iti tja, moram se vzeti
Ampak se to bi ti naracijo naredil. Jaz mislim, da tle bi pasala, da je bila tvoja. No, bi naracijo naredil, bi se sedel, kolega mi je ponudil, ki ima tudi tak postcard studio svoj domač. Je rekel, da mi zastonj pusti, ker ima dober mikrofon, pa lepo je akustika, da fajn preberem. Samo spet, mora se čas vzeti. Zdaj prevajam tega novega človeka v srbščino, še 5% imam do konca. A nisi še končal? Hotel sem, 5% mi je ostalo. Veš kaj, pri Tonetu sem bil, pa veš, da ne moš tam klepetati. Vsak večer smo do polnoči. Ja, pa se prav, vse človek mora temu čas nameniti. Jaz imam z audioknjigam sam ta problem, da še podcastov ne utegnem vseh poslušati, ki se mi vrtijo. Jaz pa je vmes dam kakšno, glih za to, da nisem samo na podcastih. Moram. Ne, se imamo tak blagoslov, kar se tega tiče. Kar se znanja tiče. Jaz drva zlagam, pa poslušam nekaj zanimivega o ekonomiji ali pa o metamodernizmu ali pa enih teh stvarih, ki mi sestavljajo celo sliko. To je res. Danes nam je to pa res na dlani. Pa še dostopnost jezikov, včasih nekaj v španščini poslušati, lih za to, da špansko perspektivo dobim, ali pa v nemščini kaj poslušam, lih za to, da nemško stvar malo dodam zraven, kakšno stvar v ruščini preberem, lih za to, da rusko perspektivo prinesem noter, da nisem samo v tem. Pa zdaj, ne vem, zdaj ko preko knjige bom šel verjetno na Balkan, Srbijo, pa prav me zanima, kakšen je utrip, kako oni presnavljajo to, kar se dogaja na svetu. A to novo imaš tudi že prevedeno? Katero novo? Tole zdaj v srbščino prevajam, v angleščino pa še nimam. Aha, v angleščino pa še nimam. V angleščino bom videl, verjetno. Mislim, fajn bi bilo, da bi bila... Jaz mislim, da to je... Veš kaj je finta zdaj? Zdaj jaz iščem založnika v angleščini, ne? Zakaj ga rabiš? Zato, ker... Amazon ti to vrže. Vem, samo nočem Amazona. Vem, prav tako odporno do Amazona, tak globok, organski v gatu odpor. Ker lahko bi naredil v Amazonu samo založbo. 1, 2, 3 prevedem v angleščini, mi bo hitro urejanje, zato ker bi še lažje kot srbščina, pa bi samo založbi gor poknil. To knjigo imam na svoji spletni strani in dobim kar precej naročil zdaj, ker sem bil na BBC-u v tej oddaji. To ali to? To, staro. In kar precej naročijo. Ampak ta angleška je kar precej podobna tejle. Ni tako na fekologijo vržena, je pa malo bolj kompaktna. In dobim fine feedbacke tudi. Zadnjič mi glih en fant pisal, da je dobil za rojstni dan in da mu je všeč, pa da glih kupuje neko zemljo v Španiji, pa če mu lahko kaj svetujem. Super. Aha, te pa tudi lahko pri tebi človek naroči? Lahko, ja. Vse knjige se lahko naroči. Jaz imam to navado, da tam tiskaj meni, recimo, iluzij pa zavedam, veš, koliko sem jaz teh podaril. Pa to po moje, vsaj po 20 vsake. Lej, če si podcaster, pa to, da poslušaš, jaz ti ful priporočam, če ti je zavedanje všeč, da poslušaš za zavedanje, da imelo. Aha, bom. To je pa to. Jaz sem ga preposlušal po mojem 50krat. Ene stvari, ki sem jih prebral, pa jih nisem slišal. Res? Nisem jih dojel, Ko sem ga pa poslušal, pa se me je dotaknilo in ga imam v bistvu prva stvar, ko jaz vklopim SD kartico v avto, še vedno je demela. Wake up to life je naslov. Wake up to life. Lahko ti pa tudi podam, ker jaz imam to na ključku. Nekaj časa ni bilo na internetu, zdaj pa je tudi na YouTubeu, se mi zdi, ali na neki platformi se da najti. Bom pogledal, če ne bom nas, te bom pa res prosil. Enih 18 ur ali 12 ur, 14 ur je pa, ne vem, meni je... Včasih, če sem kakšni stiski duševni, da me nekaj muči, pa nimam izhoda, jaz grem nekaj random, da melo ta kliknem, pa poslušam. To je like za forever. Pa mi je takoj tako mi je lažje. Ja.